Doktor ste pišli. Ajde, prvi mora je sivaj. Dobar dan, gospod ministar. Siva ekonomija, pa to lokalni stav. Pa ne, pa ste u svojom. To je dobro. Dante, da su li radimo. Kaj? A? Je Formula 1 je Gantar, se vidim. Kadar ni Korana reče, daj počak na Formula 1, ti bo on kaj povedal. To so te pomembne dosežke. Ja, isto ga vprašam. Siva ekonomija v medicini, v zdravstvu. Dobro jutro. Dobro jutro. Lahko je kakšno izjavico? O sivi ekonomiji. Vete, no. V zdravstvu. Ko pač, mrej. Se tu je ministr. Ta ne govori, ali kaj? Za kaj po ulici se? Ne. Dobar dan. Dobar dan. Danes so slabe volje. To je ministr. Ulica, dr. Miloš. A smo žlehto. Jo, viš kaj je, ful, najboljši državno se pripravljajo. A res? Čega je ta? Ja, Čega je? Jutro, živjo. En stavk se da zmeri povedati. Super, edini danes. Prvi, no tako. Kaj čaka danes vladno ekipo, dopolnjen predlog proračuna za prihodnje leto? No, čaka mar se kaj, zlasti tudi pogovor o evropskih sredstvih. To bo ena pomembna tema. Kaj bo problematika črne grade? Kaj je že z njo? Ker ne bi sprejeli nek zakon naslednji, oziroma marca, prihodnje leto, pa kaj bodo takrat bohinjski županje pristojni? To boste pristojnega ministra. Združevanje davčne carinske uprave se vam zdi pametno? Seveda. Ali menite vaš predsednik vaše stranke zadnjič ocenil, da je ravnanje gospoda Stepičnika zaradi njegovega podjetja najmanj nehigienično? Mislite, da bi moral odstopiti oziroma da je čas za rekonstrukcijo vlade? No, to glede gospoda Stepičnika, mojega kolega v vladi, mislim, da se bomo o tem pogovorili. Za rekonstrukcijo vlade pa ne vidim nobene potrebe. Vlada dela dobro, ekipa je dobra, tako da ne vidim nobenega razloga za to. Tudi gospod Stepičnik se vam zdi v redu? To je stvar pogovora. Pa boste zahtevali te pogovore, ker zdaj vse tako zavito še. Tudi v SD-ju so zelo alergični na ta karunanja. Mislim, da se bomo o tem pogovorili. Ta vlada deluje tako, da zadeve sproti razčiščuje in ta ena takih stvari, ki jih je treba razčistiti, bomo to tudi naredili. To sem prepričan. Kako gledate na sporočilo Evropske komisije, ki napoveduje 7,1% primankljaj za Slovenijo v prihodnje letu? Proračun naj bi bil naravnan po željah vlade, kot ste govorili v prejšnjih mesecih, na po 3%. Ja, mislim, da bo tudi to danes tema pogovora in bomo mogoče morali še kakšen napor vložiti, da se bomo približali temu, o čemer komisija govori. Bi mogoče kaj komentirali tisto anonimko, ki kroži? Tu, na to nimam nobenega drugega komentarja kot ta, ki sem ga že dal. Torej, odkar sem v politiki, se soočam s tem, da si vsi želijo ohraniti status quo, nobenih sprememb. Jaz sem pa trdno odločen na tem, da se spremembe bodo zgodile in mislim pri tem ustrajati. Vem pa, da to marsikomu ni všeč, vključno komu tudi, ki je zaposlen na ministrstvu, ki ga vodim. Morda lahko navedete te spremembe, ki jih pripravljate? Torej, kar nekaj sprememb smo že pripravili in uveljavili, recimo tiste, ki se nanašajo na sodstvo, te so tudi že učinkovale. No, tiste, ki pravite, da nekaterim ne bodo všeč. Gremo naprej. Zdaj naslednja stvar je sistemska razložitev, vlada je to sprejela in zdaj gremo naprej še z dodatnimi spremembami, ki bodo še povečale učinkovita sodstva, ki se bodo nanašale na transparentnost, večjo transparentnost v sodstvu, večjo osebno odgovornost v sodstvu in tako dalje in tako dalje. Cel kup teh načrtov, ki jasno, da ti načrti so in morajo biti in bojo tudi izpolnjeni, to moramo narediti, kdaj nastane, v kateri je država. Morda veste, kdo bi lahko stal za temi anonimkami? Ne vem in se s tem tudi ne ukvarjam. Ste lahko mogoče malo bolj konkretni glede proračuna. Mene zanima, ste rekli, da bo treba še kaj naporov vložiti v to, da bi znižali to, ampak časa ni. Bolj konkreten bo minister za finance, on je tisti, ki je za to pristojen. Je pa danes to na dnevne redu. Jaz mislim, da ja. Hvala lepa. Hvala.
Ne veš, ali to je glavna tema? Da dela po svoje nekaj, da puca. Da puca tam po ministrstvu, da se na pamet dela, da nima pojma, pa tako reči ena anonimka. Anonimke? A res? Ja. Kakšne črne gradnje? Zakaj je črne gradnje? Puca po ministrstvu, koga je pa spucal? Ja, ministr. Tako se mora nekaj zelo optimistično, dve besede. Dobro jutro. Dobro jutro. Eno z vašega področja, gospod minister. No, združevanje carine pa davčne uprave. A pa ste imeli danes proračun, dopolnjen predlog? Za prihodnje leto? Prosim? Bliži pripke, ne? Kar je prišlo iz državnega kupa? Gospod minister, če zamujete sam minutko, pa nam bo neč druga, no. Ne, danes ste glavni, siva ekonomija, pa to. Skratka, kaj boste predlagali na vladi? Danes se ponovno sprejema gradivo. V tem gradivu so vidni nove ukrepe, vse gradivo bo tudi javno objavljeno. Poleg tega so tudi vidni kazalci, po katerih ocenjujemo in tudi se vidi, kateri ukrepi so že izpeljane. Te odločitve, ki vas pa najbolj zanimajo, ne, odločitve o številkah. Prve številke dobimo danes popoldan za prejšnji mesec, to nas zanima. Ne? Prvi indici zopet kažejo, da imamo zopet lep procent večjega pobranega davka, kakor je bilo v prvotnem planu načrtovano in to je dobro. Kot drugo, ta mesec sprejmemo tri odločitve. Prva odločitev je o gotovinskem poslovanju. Ne? Tu imamo že načelno, smo se pogovarjali in ta mesec bo sprejeta verjetno odločitev, da gotovinsko poslovanje, ki je v veliki meri tudi vir sive ekonomije, se omeji tako, kot se večini evropskih držav omejilo. Kot drugo, ta mesec, ko bodo znane razmejitve, tudi sprejmemo odločitev, kako z davčnimi blagajnami ali še naprej z kanadskim tipom ali gremo na kateri drugi tip. Tisto, kar je pomembno, naslednji teden na vladi načrtujemo, da bo sprejet zakon o delu na črno. Vi poznate primer, ko smo začeli v bistvu bolj resno izvajati nadzor, smo ugotovili, da v bistvu je zakonodaja takšna, da lumpe kar vabe, da so lumpe. Tudi to spreminjamo. Prejšnji teden je bil sprejet zakon o vinu, in sicer na tak način, kakor so vinarji sami predlagali, tudi to je eden izmed zakonov, ki govori in nam omogoča, da bomo stopili sive ekonomije na rep, tako da se premika. Če lahko še nekaj drugega povem, ministrstvo samo je pa tudi v pripravi na 15. november. 15. november je dan slovenske hrane, bo zelo dosti aktivnosti potekalo, pa predlagam, da se nam pridružite. Gospod minister. Boste malce prinesli samo. Imel bom srečo, da bom celo v eno osnovni šoli malicev. Lahko samo še to, lotili ste se obrtnikov, malih podjetnikov in tako. Vseh. A ste se tudi veliki hrib? To so velike, bom rekla, tovarne, ki dobivajo, vem recimo iz prve roke, podjetniki pri njih na črno, to pomeni, so tudi oni iz tujine verjetno dobili milijone na črno. Ja. Poteka v tem trenutku cela skupina davčnih nadzorov v celi državi. Saj občasno celo dobite kakšne podatke, da se najde tudi kakšnem velikem podjetju tudi za več milijonov utaje, tako da na vseh področjih potekajo nadzori. Sedaj je tudi bistveno lažje delati kot recimo pred tremi leti, ko se je tudi skušalo delati proti sive ekonomije, kajti takrat je bil upravičen očitek ljudi, da država v bistvu enostavno ne zna postopku pripeljati do konca. Ne. Moram pa reči, da tisti postopki, ki so takrat gledali nerešljivi, so se že nekateri končali, nekateri ljudje, ki so zgledali nedotakljivi, so že zamenjali kraj bivališča, enega bodo verjetno bodoče ali neke prihodnosti zamenjali, tako da tudi to je tisto, kar deluje na moralni osnovi. Ne. Mora se videti, da roka pravice deluje za vse. Govorite o moralni osnovi, minister Pličanič je prej potrdil, da se boste pogovarjali tudi o primeru vašega kolega gospoda Stepišnika in njegovega ravnanja o primeru podjetja celjskega, vemo zakaj gre. Vaš predsednik stranke, torej pa je prejšnji teden njegovo ravnanje kar ostro obsodil. Zdaj, če se bomo pogovarjali, jaz verjamem, da ne bojo tudi kakšne informacije dali, jaz kot kmetijski minister nekih silnih informacij o tem nimam, ampak bom pa z veseljem, glede na informacije, ki bom dobil v razpravi, tudi sodeloval, ker pravica deluje samo takrat, če velja za vse. Mogoče se eno stvar, če sme vprašati. Prejšnji ste bili zelo optimistični glede signalov, ki prihajajo iz tujine. Se vam zdi torej to sporočilo o primanjkljaju iz Evropske komisije, ki je prišlo, 7,1 nam ga napovedujejo, neka klofuta praktično proračunu, s katerim ste želeli po 3%?
Ne, to je pričakovano. Ne? Zakaj? Zato, ker mi bi v letošnjem letu morali narediti to, kar bomo sedaj naredili v naslednjem letu. Ne? Ker ko opazujemo primankljaj, ga opazujemo na dveh točkah. Prvi primankljaj je primankljaj tekočega leta iz samega proračuna, drugo pa je primankljaj, ki bo pač nastavko mogli banke dokapitalizirati. Ne? Tudi Evropska unija nam opazuje oba primankljaja ločeno. Mi smo hoteli banke dokapitalizirati že letos, v bistvu čakamo že 4-5 mesecev. Vsi se zavedamo, da je v tem trenutku glavno breme slovenskega gospodarstva ne to, da posluje dobro ali slabo, ne to, da ima naročila ali nima, ampak enostavno za normalno delovanje bančni sektor ga ne sledi. Je v krču, ne daje posojil tudi podjetjem, ki so dobra, pa dokazujejo tudi, da bo dobro poslovala. In to lahko rešimo z dokapitalizacijo, ki pa že nekaj mesecev stoji, ker nam ista Evropa, ki zahteva, da saniramo bančni sektor, na nas izvaja neke vrste eksperiment za temi stresnimi testi. Torej, ni realno to, kar ste nekako pričakovali oziroma napovedovali, da zasledujete cilj s prihodnim proračunom po 3% primanjkljaja? V vsakem primeru, proračun, ki ga Evropska unija opazuje in ki je v bistvu tudi obljubljen, je 3%. To je proračun, ki se izvaja. Ne? Ta bilanca, ki gre v dokapitalizacijo, tudi letos bi se ločeno prikazovala. Seštevek je pa 7%. Ne? Ampak to, kar obljublja državni proračun, ki se daje tudi v državnem zboru, to je proračun države v svojem izvajanju. Ta bo isti ostal. Lejte, gospod minister, ja. Mene pa zanimajo črne gradnje v Bohinju. Ja. Bi bilo vendarle potrebno sprejeti moratorij do takrat, dokler se ne bi sprejel zakon v državnem zboru. To je nekje marca, aprila, prihodnje leto. Gre pa tudi za kmetijske objekte. Jih je več 10. Ja, objekte, ki tudi že stojijo več 100 let. Gre za planšarske kristane in tako naprej. Tu moram povedati svoje osebno mnenje. Ne, jaz nisem pristojni minister za prostor, nisem minister za gradbeništvo, jaz sem samo okoljski in kmetijski minister. Jaz si želim, da država v primeru, ko najavi neke nove ukrepe, potem naprej ravna razumno. Jaz sem povedal, kako mi ravnamo na področju kmetijstva. Recimo, zdaj rešujemo občino za občino, bolj poznani primer Izole. Ne? Tam smo recimo ugotovili, da na kmetijskih površinah, kjer je možno imeti pomožne kmetijske objekte. To zakonodaja, torej zakon o kmetijskih zemljiščih na ravni države dopušča. Je pa pogoj, da imajo občine sprejete ustrezne prostorske načrte, ker definirajo, kaj je to pomožni kmetijski objekt. Ne? In tam v občinah, kjer mi ugotovimo, da ima, torej naša inšpekcija, torej inšpekcija za kmetijstvo in okolje, kjer ugotovimo, da so na kmetijskih površinah objekti, ki bi po vsej logiki lahko bili kmetijski pomožni objekti, vendar občina nima prostorskih planov urejenih na način, kakor bi bilo dobro, ne? Takrat damo razumne roke, prilagoditve, ki so dejansko povezani z časom, ki je potreben, da občina pač sprejme primerni prostorski načrt. No, ampak tukaj gre vendarle tudi za kmetijske objekte, ne, ki sicer stojijo ob Triglavskem narodnem parku že tudi 100 let. Ne. To se pravi, da bi bilo to morda vendarle lahko legalizirati oziroma saj urediti. Ne. Saj sem vam posredno odgovoril, verjetno pa ne pričakujete, da me jaz komentiral na ravnanja drugih ministrstev. Ne, se boste zavzeli drugače. Pa saj sem vam odgovoril, kaj počnemo. Ne. Okay, a boste imeli tiskovno pol po... O čem? O tem gradivu, ne, ker glavne odločitve, ne, ki vas zanimajo, ne, ki sem jih povedal, ne, bodo odločitve, ki bodo sprejete konec meseca, danes bo sprejeto pač novo gradivo, ki se izvaja, ne, operativno. Se pravi, pa tudi javno objavljeno. Je tega pa jaz ne vem. Aha. Morate... Pa, samo, da vas še to vprašam, kako hitro bi se pa dal to področje urediti, ker vendarle gre zdaj za nekaj mesecev, ne, dokler ta zakon ne bo sprejet. Je pametno, da te zgradbe padejo? Jaz ne znam povedati kot kmetijski minister, kdaj bo ministrstvo za infrastrukturo in prostor pripravilo ustrezen zakon, to morate njih vprašati. Mislim, da ne bo danes kolega Omrzel ja. Predstavo. Ja. Okay. Ja. Vlada se vam zdi v redu takšno, kot je rekonstrukcija, ni nič potrebna, nekateri mediji tudi o tem piše. Vlada svoje funkcije opravlja, ne? Zdaj pa ali je pa predsednica zadovoljna z ministri ali ne, morate pa ne vprašati, ne mene. Ste seznanjeni s tem, kdaj bo vložila zaupnico in vezala oziroma jo na proračun in na kateri dokument? Potrdila je že, ne? Ja, jaz osebno pričakujem, da takrat, ko se predstavlja proračun, to pa naslednji ponedeljek, ne? Ampak na kateri dokument? Na 14 ali 15? To posebej glasujete. Ne, sad dokumentov se pet sprejema, ne? Ampak to je zopet vprašanje za predsednico. Ja, na hvala. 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 Da bo na glasovanje v proračunu vezala za